Ujemi Erazma. Prijavi se. All right, welcome Erazma. Kratka, takole ga malo žuramo včasih z Old Timers bandom. So bili časi, ko sem imel svoj band, pa 4 tone opreme, pa en avtodom od Franka, ko smo spali noter, ne, in žurali med tem, ko smo peli, pa še pol naprej z raznimi veliko lokalnimi zbrankami, tako da zelo divi časi, ne, da smo se malo postarali. Tole, da kot neke vrste gost nastopim pri Old Timerih, mi je fino, ne. Odpeljam inštrumente, odpeljam jih, jaz pridem, naredim rundo 2-3 in potem sem frej in nekako prestar sem za tisto vlečenje kablov, pospravljanje zvočnikov in tako naprej. Je pa res, da sem naredim kompromis in tukaj na tem, ne pojem pa svoje muske, ampak pojem glavni repertoar CCR-a pa Roda Stewart, ampak evo, žurka, rock'n'roll. Sem v muski pristal zaradi avtorske muske, ne. 3 CD-je sem izdal in potem sem delal na žmaje, jasno besedila in glasba, sem mi tako hotel tudi na moje. Jaz nisem kakšen poseben pevc. Nikoli nisem smatral za dobrega pevca. Sem delal pa srce tist, kar delam in raz sem delal svojo musko predvsem. Tako da, tudi da pojem neke CCR-e in da sem za to zelo plačan, je malo ironije, ne. Vse toliko, kar počnemo, videli ste, vse je vživo, vse je, to je res duša narejena muska, ne, to je Kristina, Božo, fanti iz benda in seveda jaz, ne, mislim, tle ne zaslužim za eno gumo od avta, ne, ampak le imamo se pa hudolušte, ne, in to je malo nostalgije na te stare cajte, ko smo res rasturali po vsaki, rok v vsako slovensko vas smo imeli en moto enkrat. Osvoji 5000 evrov in sansko potovanje.